Grajski bazar z goričkimi meštri. Babičev mlin, prejemnik priznanja Gibanja Kultura Natura Slovenija. 26. strokovni posvet v Moravskih Toplicah. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v naši osrednji informativni oddaji Dogodki. Grajski bazar je bil obogaten s številnimi stojnicami, podeljena pa so bila tudi priznanja za naj travnik, naj travniški sadovnjak, naj ograček z brajdo in naj skrbnik narave v letu 2023. Javni zavod Krajinski park Goričko je ob svoji 20-letnici delovanja v sodelovanju z Goričkim društvom za lepše vitro organiziral že tradicionalni 17. Grajski bazar z goričkimi meštri. Dogodek je svojo kulinarično ponudbo popestrila restavracija Maximo, potekale so tudi delavnice za otroke, poslikava obraza, lov na zaklad, vožnja s kočijo in fračarija ter bogat kulturni program. Danes mineva natanko 20 let od ustanovitve Krajinskega parka Goričko. Vlada je zavarovala to območje, ker ima posebno bogato biotsko raznovrstnost, krajinsko pestrost, to mozaičnost in sploh ta pisani živi svet. In je hotela zavarovati, oziroma je zavarovala to območje. Namen dogodka je vsekakor predstaviti ponudnike domačih obrti in jih predstaviti širši javnosti. In se seveda zahvalite za sodelovanje potem tem domačim obrtnikom, izdelovalcem tradicionalnih izdelkov, ki tudi pač vplivajo na razvoj, na trajnost in razvoj območja in ohranjajo tradicijo in te izdelke in to kulturo. Takšni dogodki pomagajo ustvarjati vzdušje za boljše delovanje obrtnikov domačih obrti na področju Goričkega. Ja, sigurno. To je, pomembno je osveščanje in tudi sodelovanje z vsemi deležniki in prav gotovo to vpliva pozitivno na razvoj teh. Prireditev, ki je trajala cel dan, je bila obarvana z domačo pesmijo, plesom, kulinariko in besedo, ter tako popestrila praznično sejemsko vzdušje. Današnji program oziroma poteka cel dan, kar pomeni, da smo začeli z najmlajšimi oziroma z predstavo za otroke v knjigi Skrit zaklad. Na to smo pač nadaljevali z kulturnim programom iz Goričkega, pa tudi skratka cel dan so tudi stojnice, tako da lahko obiskovalci obiščejo oziroma najdejo produkte iz goričkih kmetij. Na Grajskem dvorišču so se tako tudi letos na več kot 30 stojnicah predstavili ponudniki domačih obrti in dejavnosti goričkih kmetij. Danes lahko povem, da je razstavljalcev več kot 30, skratka, pa tudi udeleženci vse skozi prihajajo, poleg tega, da obiščejo stojnice, je danes tudi dan odprtih vrat grajskega poslopja, kar pomeni, da se lahko tudi brezplačno pogledajo sam grad. Tako da vse skozi od jutranjih ur pa vse do teh poznih ur so obiskovalci prisotni. V Krajinskem parku Goričko so s prireditvijo zelo zadovoljni. Lahko povem, da smo, ker je to celodnevni dogodek oziroma največji dogodek, ki ga organiziramo oziroma pripravljamo skozi vso leto. Namen je, da povežemo vse te goričke ponudnike, skratka, da jih združimo in tule pred grajskim poslopjem tudi predstavimo. In tudi oni sami, lahko povem, imajo prodajo svojo ponudbo, lahko ponujajo vsem obiskovalcem, tako domačim kot tudi tujim. Namen Goričkega društva za lepše vitro je ohranjanje naravne in kulturne dediščine območja parka, posvečanje skrbi za izobraževanje goričancev, povezovanje ponud območja in izvajanje promocijske aktivnosti, torej vse za napredek in dobrobit občanov Goričkega. Mi povezujemo vse te goričke meštre, ki danes tukaj se predstavljajo, ki prodajajo svoje izdelke in nekako ta den meštrov smo povezali skupaj z Grajskim bazarjem. Namen prireditve je, da se naši rokodelci predstavijo svojo dejavnost in seveda prodajajo svoje izdelke, se pravi turistom, domačinom, kakorkoli. In Goričko društvo za lepše vitro se že 20. leto trude povezovati te ljudi in seveda tudi skrbimo za predajanje znanja, tega rokodelskega znanja na mlade rodove.
Rokodelci domačih obrti v okviru Grajskega bazarja tako izkoristijo priložnost, da v okviru sejma na Grajskem bazarju predstavijo svoje delo in izdelke ter tako pripomorejo k boljši prepoznavnosti in uspešni prodaji njihovih izdelkov. Vsak sejem, vsaka taka prireditev bolj ali manj uspešna, seveda odvisno od števila obiskovalcev, vendar vsi ti rokodelci nimajo svojih prodajaln ponavadi doma, ampak so odvisni od teh sejmov in vsak sejem je seveda dobra pač priložnost za prodajo izdelkov, ki jih izdelujejo. Goričko društvo za lepše vitro deluje že od leta 2003. Sigurno sem tista, ki sem ustanovila Goričko društvo za lepše jutre, skupaj še z številnimi goričance. No in mi smo že v Naradnicih začeli z dnevi meštrov. Predvsem pa je bil namen, da predstavimo te naše rekodelce, ki jih je iz leta v leto manj, da tudi dodamo še kakšno drugo aktivnost pa zanimivost. Izvedli smo tudi kar nekaj evropskih projektov in to je bila možnost, da smo predstavili te vsebine treh projektov oziroma smo jih utvoritev je bila na nek način. To je bilo naradno skomljeno, ampak zadeve so se spremenile. Potem smo se selili v Križevce, bili smo tudi skupaj z društvom žena v Bodoncih. No in zdaj smo se zadnja leta smo se v upravnem odboru dogovorili, da je to na sedežu Krajinskega parka pri gradu. Ja, od te prireditve kaj pričakujem, da se bi naj čim več teh rokodelcev, ki pač dejansko ustvarjajo nekaj našega domačega, pristnega predstavilo, kar pa vidimo, da je iz leta v leto bolj težko, ko jih je malo. To je bil naš namen pa, da vse zadnje tudi svoje druge aktivnosti nekako predstavimo širši javnosti, kar več ali manj je tudi število članov v našem društvu ni tako veliko, da bi vsi dobro poznali našo dejavnost. Čeprav se poskušamo predstavljati pa seznanjamo javnost z našo aktivnostjo. Grajski bazar je vsako leto dobro obiskan. Med obiskovalci smo opazili tudi Majdo Kuhar in Jurija Kozarja, ki sta nam zaupala svoje občutke iz prireditve. Ja, rada prihajam s tem gradu na te prireditve. Velikokrat, dostikrat na bazar. Večkrat sem tudi sodelovala pri fotografijah in imela tudi slikarsko razstavo s kolegico Marusjo Uhernik. In Goričko mi je v glavnem lepo. In jaz sem to že kako z otroški let rad pridem na grade. Tudi smo mi notri v tej kleti vodili, da sem še v šolo vodil, že slepe miše te ne topire pa to gledat. Tako da to je bilo tudi nekaj posebnega. Me stalno zamika, če se tukaj dogaja. Pa bazar je zanimivi, te domače mešte. Ideja za prireditev Grajski bazar je nastala že pred 17 leti. Organizatorji smo bili pravzaprav vsi zaposleni, nisem bila edina. Seveda ideja je nekje nastala že davno nazaj, pred 17 leti. Namen pa je dejansko povabiti ljudi ne samo v grad, ampak tudi na Goričko, predvsem zato, da obdržimo te rekodelce, ki so še živi in ki še delajo in jim seveda omogočiti, da to, kar počnejo doma še v svojih delavnicah, lahko tudi prodajo. Tako smo nekako poskušali koristno s prijetnim združiti in mislim, da kar uspeva. Prireditev dosega svoj namen in tako odmeva tudi v širši javnosti. Po današnjem obisku lahko to ocenjujem, da je bil dober, tudi seveda zaradi lepega vremena. Kakšen bo pa izkupiček, bomo pa videli, ko se bo prireditev končala. Gibanje Kultura Natura Slovenija je podelilo priznanja za zgledne dosežke pri ohranjanju in uveljavljanju slovenske kulturne in naravne dediščine. Med prejemniki je letos tudi Babičev mlin iz Veržeja. Gibanje Kultura Natura Slovenije je podelilo prvo oktobrsko nedeljo priznanja za zgledne dosežke pri ohranjanju in uveljavljanju slovenske kulturne in naravne dediščine. Ta priznanja od leta 2009 sooblikujejo zelo razvejeno mrežo pripadnikov gibanja ter izjemno bogat nabor vsebin na celotnem slovenskem kulturnem prostoru. Seveda tudi v zamejstvu in po svetu. O pomenu prireditve in slavnostne podelitve priznanj na Bledu je župan občine Bled Anton Mežan povedal. Zagotovo je dejstvo, da Bled je kraj, ki ima nek poseben čar in lahko rečem, da če so
dogodki na Bledu potem imajo neko dodano vrednost. Seveda pa smo mi tisti, ki izbiramo, kaj je tisto, kar naj bi bilo na Bledu in zagotovo današnji dogodek si zasluži mesto kje druge kot tukaj na Bledu. Jaz sem vesel, da so ljudje tukaj ne samo iz cele Slovenije, tudi iz zamejstva in da smo takole prešerne volje, kajti bom rekel, da pišemo zgodovino, ohranjamo skupaj kulturno dediščino. Bled je znan po turizmu, ampak sam vedno pravim, kulturni turizem je tisti pravi turizem, ki daje dodano vrednost. Zato dobrodošli na Bledu ne samo kot tisti množični turisti, ampak tudi kot nekdo, ki bo srcem občudoval našo kulturo in pa našo naturo. Seveda, ker je Babičev mlin iz Vržeja dobil priznanje, ni šlo brez vprašanja, ali župan Bleda pozna Babičev mlin. Sam sem večkrat tam, pogosto lahko rečem, ne samo v mlinu, tudi na drugi strani Mure in tam se počutim res odlično. Včasih pravim, da ko sem na Dolenjskem, če ne bi bil Gorenc, bi bil Dolenc, ampak rezervna varianta pa zagotovo tista preko Mure. Simona Repinc-Urevc z izletniške kmetije Dornc z mlina pri Bledu je bila prav tako med dobitniki priznan. Nagrade sem zelo vesel, ker imam etnološko zbirko na naši kmetiji in mi veliko pomeni in sem zelo vesel, da to imam. Repinc-Urevc je prireditev ocenila kot luštno. Internato, lepo spoznava se ljudi. Lepo mi je bilo. Repinc-Urevc je dejalo še, da Pomurja in Babičevega mlina še ni obiskala, prireditev pa je bo ostala v zelo lepem spominu. Sem pa najbolj vesel, da imam potkov Oskarja Kogoja, ker leto že cel leto pravim, da to ga moram obiskati. Ga moram obiskati. In to mi je neizmerno lepo. Predsednik gibanja Slavko Mežek je v prireditvi, ki je potekala v slovenskem turističnem biseru na Bledu, povedal. Danes smo se zbrali na že 11. podelitvi priznanj naša Slovenija. Od leta 2009 pa do danes smo v gibanju Kultura Natura Slovenija prejeli čez 380 predlogov in skupaj z današnjimi podelili 135 priznanj v 4 kategorijah. Na vsakem od teh dogodkov se praktično zbere cela Slovenija, pa še zamejstvo zraven. Tudi danes je bilo tako da od Benečije do Mlina na Muri, pa seveda od avstrijske Koroške do Babnega polja na hrvaški meji, je bila tukaj res Slovenija v malem, ampak z velikimi zgodbami o ohranjanju naše skupne slovenske kulturne dediščine. Veseli nas, da na ta način tudi naše gibanje raste, saj z vsakim razpisom, pa tudi z mnogimi nagrajenci, dobivamo nove pripadne, predvsem pa zelo delovne in prepričane varuhe in člane združbe, ki je mar za ohranjanje naše skupne kulturne dediščine. Mežek še o tem, kakšni so načrti gibanja Kultura Natura. Gibanje Kultura Natura ima več projektov, ne samo to priznanje. Recimo, en projekt se imenuje Slovenski kozovc, že od leta 96 traja ta pobuda. Potem je projekt Neznano zamejstvo, sodelovanje s Slovenci od Trsta pa do Monoštra. Doma smo na Gorenjskem, doma smo v Prlekiji, v Seliščih, v Veberičevi domačiji. Vedno znova iščemo pravzaprav nove teme ali pa nam jih predlagajo ljudje, ki želijo biti del gibanja. Tako da pravzaprav zadrege s tem, kaj bomo počeli naslednje leto, ni. Če drugega ne, se čez eno leto dobimo na 12. podelitvi priznan naša Slovenija. Zakaj je gibanje Kultura Natura izbralo prav Bled kot mesto podeljevanja priznanj? Bled pa zato, ker sem prvič od tu doma, jaz sem doma iz Podstola, iz Žeronce, drugič pa zaradi tega, ker je bil Bled predviden za gostitelja že ob 10. podelitvi priznanj. Vendar, tisti dogovor je sesula pandemija in bilo je vljudno in bilo je prav, da smo pravzaprav sedanjega župana in sedanjo občino poprosili, da tisto namero izpred 3 let pa sedaj uresničimo. In res smo hvaležni, da smo se lahko 11. srečali na tako sporočilni, zares lepi lokaciji.
Babičo Mlin iz Veržeja je prejemnik nagrade Gibanja, kar je veliko priznanje. O občutkih ob pridobljeni nagradi upravljavka in lastnica mlina Karmen Babič. Ja, občutke so lepe, ne? Nahajali smo se v lepe družbe, ne? Je pa to tudi ena zaveza naprej. Zapravi, da bo trebalo obdržati to kulturno dediščino, ki so nam jo zapustili naše zanamce. Upamo, kamo uspeli vse to narediti, da mu tudi nadaljevali s tem in kamo zapustili tudi našim zanamcem, kaj, da bodo vedeli, kje, kaj, zakaj, kako in odkot moka pride. Babič o posebnem pomenu nagrade, kajti nagrade in priznanja gibanja niso omejena le na Slovenijo, temveč jih podeljujejo tudi v sosednje države oziroma zamejstvo. Ja, se pravi, ni je to samo omejeno na slovenski prostor, tu so zavzeti tudi naše manjšine slovenske, ki živijo onkraj strana naših meja. Zelo lepo, da se spomnijo tudi na njih, ker kajti tudi oni so dojeli naše kulturne dediščine, že z jezikom, z vsem ostalim, ki se pa trudijo, pa vsaka čast njim tudi. In čestitke vsem ostalim prejemnikom za nagrade. Babič je edina prijemnica iz Pomurja, kar je še posebej za pozdraviti. Eno veliko priznanje, ne, za dejavnost, ki se je začela že pred 110 leti, se pravi že dedek, pokojno oče, zdaj jaz. In pač je ena zaveza za nadaljevanje vsega tega, da bo to obstalo na tistem mestu, ki je. Kakšna je bila za Babič pot na Bled? Bled je ne tako oddaljen, z Veržeja do sem, pa tudi vsak dan ne prideš, tako da lepo je priti na Bled, ker vseeno Bled je ena turistična znamenitost Slovenije, ki jo obišče ogromno turistov in tujcev. Si bo Babič za konec morda privoščila še kakšno blejsko dobroto? Ja, to pa sigurno, ne, kakšna rezina blejska, druženje še zdaj z ostalimi udeleženci tega podeljevanja, pa potem pot nazaj domov v Prlekijo. Gibanje Kulture Natura se dejavno trudi širiti svojo že zdaj razvajeno mrežo, glede na povedano se torej ni bati, da bi kulturna dediščina šla v pozabo. Zveza ekoloških gibanj Slovenije je skupaj s partnerji 12. in 13. oktobra pripravila 26. strokovno posvetovanje na temo trajnostne rešitve za zeleni prehod Slovenije. V Moravskih Toplicah je potekalo 26. strokovno posvetovanje o obremenjevanju okolja in podnebnih spremembah ter premagovanju izzivov, ki čakajo Slovenijo v prihodnjih letih pod naslovom Trajnostne rešitve za zeleni prehod Slovenije. Posvet je organizirala Zveza ekoloških gibanj, soorganizatorji ZRS Bistra Ptuj, Fakulteti za strojništvo Univerz v Ljubljani in Mariboru ter Elektroinštitut Milan Vidmar. Udeležili so se ga strokovnjaki, raziskovalci, oblikovalci politike, predstavniki zasebnega sektorja in nevladnih organizacij, potekal pa je na 4 panelih. Uvod v tiskovno konferenco in predstavitev dogajanja je podal Karel Lipič, predsednik Zveze ekoloških gibanj in član organizacijskega odbora. Že 26. strokovno posvetovanje na tej lokaciji v Moravskih Toplicah ima neko pretečeno pot zgodovino in tega smo prav veseli, da dejansko to tradicijo tudi nadaljujemo. Približno 150 udeležencev na dvodnevnem posvetu, ki prihajajo iz gospodarstva, fakultet, nevladnega sektorja in pa seveda tudi zainteresirane javnosti. In tega smo zelo veseli, da je ta posvet tako zanimiv. Preko 36 predavateljev in pa udeležencev 4 okroglih miz. Tudi to je seveda, ni samo kvantiteta, pa tudi kvaliteta je izredno pomembna, tako da smatramo, da vsa predavanja, ki bodo predstavljene, vse vsebinske teme, imajo svojo težo in aktualnost za ta čas. O zakonodajnih osnovah in načrtih za prihodnost, tako Evropske skupnosti kot Slovenije za doseganje ciljev recikliranja, je predstavila magistra Tanja Bolte z Ministrstva za okolje, podnebje in energetiko. Program ravnanja z odpadki in program preprečevanja odpadkov je ključni, aktualni temeljni dokument, ki je bil sprejet v aprilu lanskega leta in ki vključuje scenarije glede ravnanja z odpadki za posamezne tokove odpadkov, splošne in pa posebne cilje. Nekako Evropska komisija sledi novemu pristopu pri pripravi zakonodaje na evropski ravni, pripravlja se vrsto uredb, ki bo neposredno veljavne v našem prostoru, tako od ostale države članice tudi za nas, se pravi, ne grejo na raven direktiv, ampak na raven uredb. V tem področju obetajo
številne spremembe. Mi seveda upamo, da s tem sledimo tudi, da se trudimo, da nekako s to spremembo razmišljanja Evropske komisije tudi to horizontalnost resorjev nekako vključimo v vse te pripravo, vse to zakonodaje in tudi razmišljanje in seveda ustrezno sklejevanje in pa razdelitev določenih pristojnosti, tako da to so posebni izzivi, ki čakajo tudi državo. Predavatelj Sebastian Zupanc z Zbornice komunalnega gospodarstva je pripravil temo o vlogi komunalnih podjetij pri povečevanju masnih deležev odpadkov, usmerjenih v recikliranje in snovno izrabo. Mi v Sloveniji pač moramo določene principe življenja spremeniti, določene potrošniške navade spremeniti, tukaj bo potreben razmišljati o zmanjševanju količin odpadkov, da ne bo, bom rekel, potrošniška družba v prvem planu, pa jaz niti ne bi rekel, da smo tako zelo potrošniški, jaz mislim, da smo potratni smo, ne potrošniški, potratni smo. Mi s temi resursi delamo, kot da so neomejeni. Če bi bolj racionalno delali to, kar je pač namen vseh predpisov, ki se pripravljajo na evropski ravni, potem pravzaprav za našo družbo niti ne bi bila taka velika težava. Torej, to našo potratnost moramo zmanjšati, seveda pa vsi procesi bodo morali biti temu prilagojeni. Procesi edukacije, osveščanja, priprave zakonodaje, konc koncev, ker prihajam iz Zbornice komunalnega gospodarstva, tudi procesi v komunalnih podjetjih. Ena največjih strokovnjakin za področje podnebnih sprememb je doktorica Lučka Kajfež-Bogataj z Biološke fakultete Univerze v Ljubljani, ki je na predstavitvi povedala. Ko govorimo o zelenem preboju, ko govorimo o spremembah, ki nas čakajo, ne, seveda tukaj je tudi za velike investicijske verjetno cikle, ko bomo spreminjali infrastrukturo, ko bomo spreminjali marsikaj, ne, moja misel in moj strah je, da bomo ob tem razogličenju recimo ali pa ob tem zelenem preboju pozabili, da imamo podnebne spremembe že tukaj. In ko delamo nove načrte, zelene načrte, moramo ta dejavnik upoštevati. Predvsem pa prostorsko planiranje, no, ki je pa po moje temelj vsega, ki je zelo oteženo z 220 občinami, s tolik in tolik prostorskimi plani. To je nekako moja misel skozi predavanje, želim povedati, da noben sektor ni izuzeta, ne? In da je prilagajanje nujno, je pa drago, je strateško pomembno, a ne, da ne bomo narobe v dobri veri naredili in te rešitve treba najti takoj, ne? Sporedno z zelenim prebojem. V vlogi moderatorja na ene od okroglih mis je nastopil magister Igor Petek, Publikos DOO. Ena okrogla miza je namenjena ravnanju z odpadki iz naravnih nesreč. Moramo reči, pa lahko rečemo, da je tukaj pravzaprav vsa komunalna podjetja za pohvaliti, da so izredno ravnala v teh okoliščinah, pa vendar se znotraj njih pravzaprav pojavljajo različne prakse in v sklopu okrogle mize bomo skušali ugotoviti, kaj je pa tisto, kar je pravzaprav za vse nas in za okolje, kaj bi bilo najboljše, ne? In se pravzaprav eventuelno na podobne primere pripravi tudi v naprej. O strategiji razvoja energetsko-podnebnega sistema je kratko pojasnilo dodal magister Rudi Vončina z Elektroinštituta Milan Vidmar. Če je lansko leto mogoče izoblikovala slovenski prostor izjava, da je zeleni dogovor v bistvu medgeneracijski dogovor, lahko leto z optimizmom ugotovimo, da se stvari res gibljajo v pravo smer. Namreč letos je zdaj že kar več kot 9 mesecev v teku prenova nacionalnega energetsko-podnebnega načrta, kateremu bi jaz v tem segmentu tiskovne konference mogoče namenil največ časa, vendar ne bi govoril o samem načinu in delu sprejemanja tega NEPN-a, ampak o tem, kaj je prvi NEPN že naredil za ene premike in v katero smer se gibljamo s tem, z idejo prenove tega dokumenta, ki se bo zgodila v naslednjem letu. Če pogledamo v preteklost, lahko rečemo, da nekako nismo bili gotovi, da lahko v družbi res naredimo resne premike v smeri nizkoogljičnega gospodarstva. In zgodilo se je, da so gospodarske družbe in javna infrastruktura resno začele delati v tej smeri že v letu COVID-a in so
dejansko v svoje ekipe povabile vrsto mladih strokovnjakov, svež pogled, da so se začeli prilagajati novim izzivom in v naslednjem letu pričakujemo malo večji investicijski cikl ravno na področju obnovljivih virov energije. Mi moramo vse narediti, da bomo kot družba postali čim bolj samozadostni in pa čim bolj racionalni. Večletni udeleženec strokovnega posvetovanja v Moravskih Toplicah je dr. Filip Kokalj z Fakultete za strojništvo Univerze v Mariboru, ki je spregovoril udeležencem o postopkih energijske izrabe odpadkov. Žal izvozimo vsako leto 200 do 300 tisoč ton goriva iz predelanih komunalnih odpadkov v tujino. To je zadeva, ki je stališča energetske samozadostnosti, bom rekel, malce problematična. Gre za energijo, ki bi jo lahko porabili doma, gre za domači energetski vir, gre za delno obnovljiv vir energije in zagotovo to, kar je v načrtu, da bi še dva objekta stala, torej en v Ljubljani in v Mariboru, bi to pomenilo, da bi ta dva mesta za ogrevanje mesta in tudi delno za proizvodno električne energije uporabljala na mesto uvoženega fosilnega goriva. V Ljubljani je to ta trenutek indonezijski premog, v Mariboru je to še vedno ruski zemljski plin, bi lahko uporabljali gorivo proizvedeno iz naših lastnih komunalnih odpadkov. Za premagovanje izzivov na temo trajnostne rešitve za zeleni prehod Slovenije se bo moralo slovensko gospodarstvo preoblikovati v gospodarno in konkurenčno, ki bo družbo in prihodnje generacije zaščitilo pred pritiski na surovinske vire in kakovost okolja, s tem pa doseglo podnebno nevtralnost do leta 2050. To je bilo za danes vse. Želimo vam lep dan še naprej in do naslednjič, nasvidenje.